Tako, prvi krog našega roba klobučka je končan. Tako zgleda, ne? Malo se že viha. Zdaj pa nadaljujemo naprej. Kot vidite po tej schemi, se v bistvu dela posebno enako tudi v drugi vrsti. Torej naredimo verižno, trišipične verižno gosto, verižno, trišipične verižno gosto in tako naprej. Razlika je pa samo v tem, da delamo ravno obratno. Torej gosto naredimo v te srednjo od tistih treh šipičnih iz prejšnje vrste, v gosto iz prejšnje vrste naredimo pa tri šipične, vmes pa seveda verižne. Zdaj pa pokažem, kako to zgleda, torej ravno sem prišla na okrog. Zdaj verjetno veste, zakaj sem rekla na začetku, da mora biti večkratnik števila 4, da se nam vse lepo izide. Torej zdaj sem prišla do te prve goste, ki sem jo naredila. Notri bom naredila, eno verižno sem naredila že prej, torej zdaj naredim 1, 2, 3 šibične, potem eno verižno, potem od teh treh šibičnih iz prejšnje vrste vzamem srednjo zankico, v njo naredim eno gosto petljo, eno verižno in spet v to gosto iz prejšnje vrste naredim 3 šibične, 1, 2, 3, pa zdaj spet eno verižno in v to srednjo naredim eno gosto, eno verižno, 3 šibične. Ena, dva, tri. Spet ena verižna in gosta v srednjo. Takole naj bi potem izgledal drugi krog. Lepo nadaljujte in ko prijete naokoli, se zopet vidimo.